Dobrodošli v Podcastu. šumet, pa to učite. Kaj, a po majku? Ja, tole. Dobrodošli in dobrodošle v podcastu Jan David se pogovarja, plus Benc, to sem jaz. In to je on. In to sva mi dva. Tole je Benc, Benc ima nov komad na YouTube, zdaj star že en mesec. Ima že 1000 ogledov, Benjaminu se... 1200. To se ful zdi, poglejte ta njegov komad, kvalitete dobiš iz tablete. Kvalitete ne dobi se iz tablete, ja. Ki je ful znan že po slovenskih Spotify-u in tudi vrtijo ga že na radio Sraka. Tako da check it out, poglejte njegov komad. Hvala. To je zadnjič, da so tvoj komad omenila. Pa to je bilo tudi drugič, ki sva ga. Ja. Znamo, kdo je danes, ti povej. Znamo je pa Klemen Jančič. Tako. Ja, in je... Kako bi sploh rekel, mladi podjetnik in pek, ki je odprl že svojo drugo pekarno. Ja, ampak drugo, tle je ful zanimiva zgodba, zakaj drugo. Prva ti je? Prve ni, ne. Dopolni stavek, veš. Prve ni več. Prva je pa zgorela, ne, na žalost. Ampak tako, ne, kaj si misliš tako, ok, začel bom biznis, nekaj bom štartil in pol tako, uno, veš, da je ful tako težko začeti biznis, uno, ne vem, kaj vse... pač so težave, ki se lahko z njimi soočaš kot pek, ali pa ne samo pek, kot nek biznismen in pol ti pogori, ker si tako, no, to so pa zdaj ekstremi, a ne, pač. Ja, res so ekstremi. Ja, sej kar zanimiv, ja, pa še tako, folk je tako, ti si pek in pol, a si ti zakuril? ne. A ja, kao, da ti jaz... Ja, da sem jaz bil, veš, kriv, ne. Ampak, hvala Bogu, nisem bil jaz kriv, tako da, ja. Ok, ja. A bomo kar tako začeli, mogoče iz kje sploh. Ti si se v Franciji učil peke, a ne? Tako, ja. A bi o tako. Tem malo povedal? Najprej? Pekarstvo je pravilno. Tako, ja. Jaz sem tako, jaz sem najprej sem pač končal sleščarsko, a ne, čist normalno, tako da to, kot pek sem pač tako, to sem dobil sam tako zraven, kot to mi je bilo gušt, ne. Tako da takrat, v bistvu, ko sem končal to našo bogo triletno šolo, ni nič, a ješ. Aha, okej. Sem pač, zrihtali so nama v šoli, no, s tem kolegom, ki tudi zdaj skupaj delava, da greva pač v Francijo za 3 mesece sicer. Eni pravijo, a ja, samo, eni pravijo, ja, okej, ful. Jaz pravim tako, čist dosti, ne bi šel več nazaj, ne. Okej. Ker tam je čist druga mentaliteta, ne, te Francozi so čist nori, bodo, ne. V kakšnem smislu, kaj, če ni dost meha kruh, drž šamarčina, ali kaj? Te so, pač, to so norci, no, pač, to se dela tam, k, a veš, tam je nek tempo, tam je nek standard, nek tako, veš, pa še mi, da sva Hermo prišla, k, tako malo posreči, no, da sva tja prišla, Hermo, ki je v bistvu bil najboljši slaščičar v Štrasburu, no, mi, da sva šla v Štrasbur. A, dem. In... pač tudi zmagal je na enemu tekmovanju francoskemu, ki je tako big deal, tako, če ten zmaga, si the goat, ne, tam pač pol nekaj pomeniš, ne. Tako da je bilo ful dober, ne, sam to pomeni tudi, da je ta model čist crazy bil, ne. Kaj je tako zahtevo ful od vas in to? Ja, ful, to je bila taka ful velik prostor in tam smo imeli v bistvu mi in bila je slaščičarna, pekarna, pa smo imeli pa svojo čokoladnico in on ima svojo plantažo kakavovca in vse, dobiva zrna, veš, iz Kolumbije, ne, in tako, ne. In ima prav svoje sužne in vse. Ja, tako, ne, tako in mislim, boh ne daj, kaj še iz Kolumbije dobiva, ne, in pol, pač. Ja, sladkor v prahu, ne. Mislim, sladkor v prahu, za krofe posuva. Tako da je bilo to in smo delali čisto vse, pa še kuhna, mislim, pa še kuhali smo, no, tako da smo pa že zdelali čisto vse tam in ta model je bil, tako imel je tak, ful bilo smešen, ki je imel tak steklen boks, je imel tako recimo tle, ne, in pol je gledal celo slaščičarno, celo delavnico, veš. Aha, prav nadzoroval, tako, ne, ne. Če je videl, da si slekel off, ne, tako je, veš, prišel k tebi in tako, ale, gremo, veš, tako je akcija, ne, veš, prepočas, uno, hitrej, ne vem, manj gibov moraš narediti, ne, enkrat sva se, okay. Ja, enkrat sva se s kolegom nekaj smo delali in sva bila tako, pač na mes, a veš, on je naredil v 2 gibih, a veš, mi da pa v 3, a veš, aha. Ne, ni prav, a veš. Kaj, ne, ne, kaj, kako, ne vem, croissant za motoš. Ba, ja, recimo, ne, recimo, no. Enega smo, tako smo delali z eno roko, a veš, on prišel, ne, what the fuck, ne, moraš z dvema, ne, a veš, in smo mogli z dvema, a veš. Aha. Sam, po drugi strani pa tako, ki je pa nekaj naredil, je pa res tako naredil, da je bilo perfekcija, mislim, tako,
pač videl si, da res obvlada. Je mojster svojega fohane. Ja, a veš, kaj me zanima, v bistvu, tako, ko si rekel, da pač, da je tako, a je tudi tako, bom rekel, tako ka frizerstvo, ko se mi zdi zadnje cajte, da je pač ful neki, neki se v toplo vodo skriva, ker na koncu je frizura, frizura, pa ne, da zdaj imam kaj proti frizerjem, ampak a je tudi pri slečarstvu se zgodilo to, da zdaj ste pa prišli do ene meje, ker pač bolj se ne da speči in zdaj imate neke fore, da mora za eno roko rogliček narediti, ki mogoče v resnici sploh nima pointa, da, da je to sam za vas nekaj, uno, to je dobro, če znaš za eno roko rogliček zmotati, pa je isto lahko dober, če z dvema rokama zmotan. Ja, mislim tako, glede tega, po moje, ni nobene razlike, pač kako, sam pač, koliko si hiter. Je pa res, da je pa slaščarstvo prišlo zdaj do take meje in pikovske stvari, no, da smo šele zdaj začeli ugotavljati nove stvari, v smislu, šele zdaj se je začeli ful razvijati, mislim tako, pač jaz pravim, da če ne gledaš Instagrama recimo, kjer pač so vsi te svetovni šefi gor, pač oni vsak dan se nekaj novega spomnejo. Pa ne zdaj tako, da bi rekel, ista sladica, samo v drugi obliki, ampak pač zdaj se je šele začelo ugotavljati, da pač ja, če nekaj zmešaš drugač, pač nekaj, a veš, tako neke kemijske, mislim tako, pač med sabo so reakcije, a veš. Molekularno, ja, kot, veš, to tako, se sliša, ja, pač, buja šefu. Tako, ka, pač, res je, tako, kaj delaš to, majonezo, a veš, ko narediš, pač, ne, tako se tam, mislim, dogajajo stvari med sabo, no, in so šele zdaj začeli ugotavljati in se ful spremlja in moraš ful vejati, no, mislim tako, dejansko se moraš zdaj učiti, kako stvari med sabo funkcionirajo, ne, da lahko. Kaj je molekularna kuhna, stari, to jaz nimam pojma, gledam tamo, ja, šefu, ni mi čist jasno. Mislim tako, vem, da je nekaj zapravet, pa to, oziroma kaj? Sej dost tako pokažejo, sej dost to je to, ne, pač neki malga, neki, kaj je ful special, mislim tako, ne, pač dobesedno, kot da bi se šel neko kemijo, pač neke stvari družiš med sabo, ne, ka pol pač rata neka zadeva, ne, pač zdaj, ja boš združil nek žele, da bo rata neka bunkica, da bo kakavijar, ki ti bo pol, ne vem, počal v ustih, pa bo, ne vem, jabuk ali pa neki, nek bullshit. Ampak to se naravno bolj. Sem to igrano. Ja, načeloma so te stvari vse naravne. Eni se ful bojijo, ko mi rečemo, ne vem, uporabljamo kaj, kvas, ne vem, nimam pojma. Mislim, ja, ne vem, pač rečeš, ne vem, baking, mislim pač recimo ta pecilni prašek, ne, pa so ful, pa dobro, pač pecilni prašek, kaj še nima veze, pač. Aha. Ali pa ne vem, kakšne barve, ki so naravne, pač, ja, pač. Barvile. Mislim, tako malo se folk ustraši tega, ne. Ja. Recimo, ko imaš na etiketi, ko gledajo, kdaj kakšni, pa joj, sami E, ja, veš, nuno, sami E. Klasika. Ampak pač niso vsi ej slabi, pač veliko ejo je pač čist naravnih stvari, ne, ki pač so noter. Nadelajte razlike okay. Med ej. Evo ga, ja, vsi ej so enako vredni. Ja, boj se moraš si pogledati, ne, kjer ej so dobro, se tako je pač, ampak. Delajte razlike med ej. E stoji za enakost, a ne. Eternite. A ni v francoščini neki fran. To bo pa on vedel. Eternite, egalite, eternite. Ne, me te sprašujete. Eternite, meni se zdi, da večnost sicer, no ne vem, nimam pojma v resnici. Okay. Napišite v komentar. Ja, dejte, ja, jaz tudi ne vem. Ne. Ali pa napišite, kaj mislite, da sploh pomenijo ej, pač ej, kaj to pomeni? Ja, pač. Nimam pojma. Ej, veš, kaj sem me zanimal? Tole, kaj si omenil, da se odkrivajo nove stvari, ki jih lahko zmešaš, pa to, ne? A bi nam lahko dal en konkreten primer tega? Jaz si ne predstavljam čist, kaj, odkrivate neke nove kreme, ali ne razumem čist, kaj tukaj lahko. Ja, mislim, ja, pač so nove kreme, ampak samo kako narediš eno kremo, ko je en postopek, pač pri nas v Sloveniji je zdaj edina stvar, ki jo poznamo, so tako neke torte, neke basic torte, ki pač imaš biskvit, krema, ne, in to ja, je to. Ne, klasika, no, pač, ja. Mislim, se so ful dobre, ja, jaz jih imam čist rad in imam daj veliko kraj štoku, kar svoje stvari, kar je pač ja čudaško, ampak pač tako. Ok, why not? Ja, je pa fora, ne, kako pač neko stvar narediš, ne, že ti samo če neke kreme, recimo, ki jih mi uporabljamo, je že fora sam to, kako jo ti blendaš, kako jo zmešaš z paličnim, je pomemben, koliko zraka gre, no, tako kuno, zato, pač, če tega ne veš, ne, sicer je fora, če ti imaš paličen, recimo, tako je primer, in ful miksaš, in gre ful zraka noter, pač zaslišaš prav, no, kad zdi dela, ne, ker je ful zraka noter pihava,
ko boš pojedel tis, boš čutil mehurčke po ustih. Sicer to ne boš vejo, če ti ne povem, kako to zgleda. Ampak če pa narediš mičken drugačno, pa rata čist druga struktura, rata tako, kaj ena majoneza, veš, recimo, ne? Ful gladka in je ful bolj prijetna za usta, ki pridejo, ne? Pač, take malenkosti so, ki so ful pomembne, kako neko stvar narediš. Je pa pač, ja, tudi, pol kaj se uporablja, mislim, kjere sestavine uporabljaš, da nekaj spremeniš, no, pač, tudi tako, ne? Ful je nekih naravnih stvari prišlo, ki smo ugotovili, da v bistvu jih lahko dodaš. Ena, ki se midva s kolegom vedno čudva, je nek santan gum, ki je čist neka naravna zadeva, ki pride iz alg. In jo, ampak daš, mislim, pač malo je disgusting, no, ampak če probaš na vodi, pač daš eno žličko unga noter v vodo in jo bo kar zgustil in bo tako kaj en puding. In je, sam da je voda še vedno. Pa brez okusa je. Oh, wow. In je tako disgustingly čuden. Mislim, tako, tako je, ko proba si tako, what, kaj se dogaja, veš, kaj je tako voda, ki ima kar nek žele, mislim, pa ni želeno. Tako, ampak ja, pač tako, neke naravne stvari smo začeli dobivati, ki pa ti omogočajo, da nekaj drugače narediš, ne, neko zadevo, ne. Tako da se je, sem tako zanimiv, se lahko skozi nekaj igraš. Pozdravljeni v podcastu Eriterija, kjer se pogovarjamo o duševnosti. Tako. Torej. Znamo zdravilec. Zdravilec. Klemen. Guru hranilnega zdravilstva v bistvu. Tako, poješ nekaj in se boš boljš počutil, ne? Tako. Den model in to, in to fizično prodaja, ni ono brez. Ja. Lahko prijete iskat, ne? Pač, boste videli, ne? Pomaga. Ja. Naravno je, čist. Ne? Ja, ima prav rogličke za modre čakre, rogličke za rumene čakre. Ja, tako, pač, za vse imamo. Pač. Pa za sedmo čakro imajo tudi. Kako je ful barer, kao rogličke za sedmo čakre, pa lešit, ono. Tega ne dobiš povsod. En na mesec se speče in je tako v takem trezorčku in lahko ga kupite za, ne vem, 500 milijona. Kaj je, dve vprašanje imam za tebe zdaj v bistvu že. A so vse sestavine dostopne v Sloveniji ali mora za kakšne stvari prav iskati po svetu in hoditi, ne vem, tako kot imajo, ne vem, Feniksova kripa, ne vem kaj. Okay. Ta varianta. Harry Potter stil, ja. Mislim, tako, a so kakšne te sestavine, ki pa tako bi ti ubil za to, pa res težko dobiti, pa tako, dobro, razen prah iz Kolumbije, ki smo rekli, sladkor v prahu. To se da dobiti. Ne, ampak, to pa mi potem vprašaš. Hvala. Mislim, tako, za sestavine mi prines je ful zanimivno, mislim, ker tako pri nas v Sloveniji je zdaj tako, da smo prišli na ta level, da imaš, da so ful drage stvari, ful drage pač sledice recimo, ali pa tako kamorkoli greš, je vse po 6-7 evrov že kar, ne, in pol, ampak so pa ful šit sestavine, no, ne, kar je pa tako žalostno, ne, sicer folk tega ne ve, ampak ja, ne bom rekel sicer, da to vsi delajo, ampak se pa tega poslužuje ful veliko ljudi, zakaj tudi, zaradi tega, ker pri nas ne dobiš nobenih pametnih sestavin, pač vse je dost shit in pač vse, kar recimo, mene je najbolj fasciniralo to, ko sem videl v Franciji prvič probala neko stvar, sem bila tako, kvad, mislim pač, enkrat so randomly probala mandel, navaden mandel tam in sem bila tako, čak, kvak, koliko ima to okusa po mandlu, zakaj, ja, veš ne, ampak je res, pač pri nas, ko boš kupil kjerkoli mandel, je vse isto, tako pač ima nek okus, tle vzadi boš nekaj čutil, ali pa na maslih se to vidi. V Franciji imaš ti model 20 metrsko vitrino, ki gre po ravnini dol, no to sama masla. Pri nas pa kaj greš tam, ne vem, v Špara, imaš ono vitrino in imaš une pomurske, neko nemško, neko avstrijsko, pa ne vem. Zelene doline. Ja, pa od Špara, ne? S-budget. Pa še od Špara. S-budget. Ta je najbolj. S-premium. Pa še ta najverjetne je pač od pomurskih mlekarov, ne? Ka vemo pač, da je tak sam pakong, ne? In pač, ja, to glede pakong drugače je največji na teh, ne? Pač smetane, recimo, Šparova smetana, vzadi pogledaš ljubljanske mlekarne, cena pa 2 evrih razlike. Ne? A pa če probaš, misliš, da je... Je isto. A je isto? Ker jih polnajo, isto je. Pač. Ampak, veš, kaj embalaža je ista, mislim, pač embalaža je druga, ne? Pač ni znamka, kaj jo prodajaš. Tako kajak na North Face, če brez napisa kupaš, je ful cene. Ja, mislim. Se pravi, če strgaš v trgovini dol napis, je pol...
Ti dajo popust, ok? Mogoče, če izrežeš, Nepal, izrežeš karton ven, ne? Ne, ampak folk dejansko hod v Nepal, tako. Mislim, ne, da to zdaj masovno počnejo, ampak vem, da v Nepalu to meni se dišivajo. Ne vem, kje točno. Dem. Čist možno, ja. Ja, v glavnem in pač tam jakne so 40 dolarjev. Mm. Kaj tle ja. 500. No, mm. tako, ja. Ja, no, cool, v glavnem slabe sestavine imamo v Sloveniji. Ja, imate tako neko strujo, veš, tako, kaj se ne vem, ne vem kaj, zdaj se sprašvala, koga že, u nas psi, se mi zdi sva sprašvala glede tega, kaj imaš tako angleško šolo, francosko šolo, a imaš tudi ti, da preferiraš francosko kuhinjo, ali pa si tako, ne vem, jaz bi pa francosko, ne francosko, japonsko podperil, ker japonske štručke so bolj, ja, boljše. To so se lik zdaj s kolegom pogovorili, da kar tako, ja, Francozi imajo neko kuhno, vsak ima svoj stil, tako da nama je, nimava zdaj najljubše, jaz se nimam, no, skoraj zihar, zato me z vsake nekaj pritegne, pa vsake nekaj uporabimo, ne. Tako, kaj me pač, pri Italijanih me pač pice zanimajo, pri Japoncih me ne vem pač, kaj vse delajo, ne. Isto pa Francozih, pač vsi imajo nekaj, ne, vse drugač, Azici, ne, te so pa nori, kar se tiče pasterija in pač neke peke, ne, te so pa, pač da se vidi, da so norci, to jih pač že po moje pri 8 letih jih tam bičajo, da grejo delat to, da ratajo pač najboljši, ješ kaj pač. Kaj v njegov rogličak je perfektno simetričen in... Ja, pač tist je tako, da si sam tako... How did you do this? Ško, res je zanimiv je, mislim, tako, no. Wow. Ja, da, Kitajci. Itak. Vedno en boljši. Tako. Vedno en boljši Kitajec. Tako. Če misliš, da si dovolj dober, si sam reč, ne, vedno en Kitajec boljši. Tako. Skor zihar. Pač, mislim, tako. Crazy. Ja. Chinese supremacy, kaj. Ja, pač. Vse to. Ok, hudo. Jaz bi se malo dotaknil zdaj tega, kakšni so bili tvoji začetki? Kako si ti kot, ti si štar isto kaj jaz, 24. Ja. Kako si ti kot, ne vem, koliko si bil star, kaj si odprl pekarno prvo? Koliko si bil? Ja, koliko sem bil res star, čak 20. 20. Kako si ti v Sloveniji pri 20-ih odprl svojo prvo pekarno? 21 sem bil, sorry. Ok, 21. Polnoleten v Ameriki. Lahko bi šel v zapor v Ameriki. Tako je. Ja. Ja, bilo je ful zanimivo, mislim tako, pač prišel sem iz Francije takrat s tem kolegom in sem rekel, ok, zdaj si bom najprej malo frej vzel, ker sem bil čist mentalno odsoten, ker tam pač ja, je bilo tako neusmiljeno delo. Noro. Sorry, koliko časa na dan ste pa delali tam vsak dan? Mislim, bili smo tam od 5 pa do ene 2, no. Pač tam je tako, da dobiš del, ki ga dobiš in ga moraš isto opraviti. Pač fulkrat se je zgodil tako, da recimo pač se je že vse pospravila, veš, in ti si še vedno delal, ampak pač oni tam sploh ne šmirgljajo, te sploh 100%, veš, in te kar postijo, ne. In pač moraš dokončati tun del, ki si ga dubal, ne. Tako da čisto odvisno, enkrat do enih, do dveh, odvisno, no. Če bilo pa ful dela, smo bili pa tudi več, ne, pač se tako je v gostinstvu, pač dokar imaš del, pač delaš, ne. Zato ni všeč. Cool. Veš, kaj me zanima, sem se li spomnil, kaj si peka, ne, kdaj hodiš spat? Ja, čist normalno, ne. Kaj je normalno? Zdaj rekel v osmih, kao. Ne, mislim, hodim spat, jaz čist normalno, pač nevim, do 10, čist normalno, mislim, meni se zdi to ok. No ja, ok. Mislim, tako, pač, jaz sem... Kdaj pa vstajaš? Tudi čist, ob 6, ne. A ja, vi nimate one pekarne, ki morajo ob šestih biti že pekarne. Ja, na srečo ne. Na začetku smo mogli tako začeti, ker pač nismo imeli določenih mašin. Zdaj smo pa dobili ene mašine, no, in pač to dela se samo in je tako, svetovno. Pač jaz, to mora biti povsod, ne. A viš, kruh recimo mi tak naredimo recimo danes za jutr in ga damo danes v hladilnike in pa on vzhaja celo noč v hladilniku in ga zjutri sam pečeš. Ok, najhujši so bili pač te rogličke v nekaj stvari. To pa pač moraš iti ven in pa mora oni 4 ure vzhajati. In najhujše je bilo to, da si ti pršel tja ob 4, si dol pač vzhajati te rogličke in pa si lahko 4 ure gledal v luft, a veš, kr nekaj res. In zdaj smo dobili ene mašine, ki nam same vzhajajo, no. Pač mi jih danes, recimo, danes bom šel v Pavlu pekarno in moram jih naštimati za jutri, no. In jih bom sam dam v ono mašino in on drži lepo nizko temperaturo. Pa v bistvu on sam zračuna, veš, daj rabimo, recimo, ob 6. Pa se on samo vklop, ne vem, ob 3, recimo.
Aha. In jih vzhaja in pol jih jaz samo zjutraj primam in dam v pečico, ki imamo tudi že segrete, ki imajo tak program, da se same vklopijo in mislim, ful svetovno, kar ja. Se tega tiče, jaz pravim, da to, da, da lahko tako, pa recimo mi delamo od, recimo jaz sem tam od 6 do 1:30 sam, kar je tako za nekega gostinca, pa ga imaš kavarno, pa tako ful, ful easy, mislim tako, v redu še, mislim, zdi se mi zdaj, da bom se raztrgal na pol zaradi tega delovnika, no. Ja, pa tvoje, pa ti imaš svojo stvar, imaš, ne, mislim, to je ja, nora. Ja, pa še to, ja, pač delaš malo zase, ampak tako, ja. Pa verjetno tudi kar te veseli, a ne? Pač. Mislim, ja, ja, itak, ja. Ja. Da bi rekel, da je požar ti dal novo priložnost, da si ne bil potokit naprej, pa odpred pekarno, pa slaščičarno, pa še, kaj si rekel, kavarno. Ja, vse skupaj. Pa zabavni prostor, pa ne vem, kaj vse imate. Ja, rabite kakšen stand-up tam, ja, v pekarni. Ja, poleti imamo dogodke, ne, in smo imeli tudi pač tako neke evente, pa muziko, pa to, tako to je bilo mogoče res stvar, ne. Hodo? Hodo? To je bilo res stvar, to se moram zmeniti. Zmenjeno. Zato, ker cool. Tam je prav, mislim, tako imamo pol zunija, veš, mize, pa to, in je... Nice, hudo, top, hudo, top, top, top. Bomo naredili Benjamin, sicer ne more takrat. Ja, ne, ful dober, ful dober. Dej, se sploh ne vem, če smo, če smo, mi smo se prej pogovarjali o tem, da, o tej pogoreli pekarni. Na začetku nekaj. Ampak dejmo, dejmo zdaj zaključiti, jaz bi, pač jaz bi to Klemnovo zgodbo zdaj predelil, ker zdaj smo govorili o tej, o peki, o Franciji, dejmo zdaj uno, zakaj imamo Klemna tukaj, ne? Se pravi, ok, lih sem te vprašal, kako je bilo to odpiranje pekarne pri 21-ih? Ja, ja, tako, kot sem rekel, ne, prišel sem iz Francije in pa sem jaz takoj začel razmišljati, pač, ok, končal si 3-letno šolo, pri nas v Sloveniji, nažalost, nikamor drugem ne moreš jeti, če hočeš, pač ne moreš se izobražvati v isti branži, kar je tako pač res škoda, kar pomeni, da moraš nekaj začeti delati. Pri nas imaš pač na izbiro, ali greš v neko, neko pač butično slaščarno, ali greš pač v pečjaka, nečno robe s tem sicer, ampak tako, pač ni to moj stil, ali pa, ali pa greš pač ne, neko trgovino delati. Kar tudi ni moj stil. In jaz sem tako začel razmišljati, nočem je delati nekam, kjer me bojo uverali, mislim, uverali, sej ne, v fulih botičnih slaščarnah res spodbujajo, da, da si odprt, no, pa tako, da, da razmišljaš, pa probavaš nove stvari. V fulih pa tudi pač tako se držijo neke klasike in je noče spremeniti, kar je ok, ampak no, nisem jaz, jaz sem hotel nekaj novega, da se lahko skos učiš, no, ne. In pač to je bila edina opcija, da nekaj svojega. In se drugače sem tako, ne, začel sem tako, da sem sam doma, doma sem pekel, no, ful cajta. Ampak sem tako, za, za, prijatelj, za te prijatelje, ki jih okoli poznam, ki so mi bili najbližji, kot da bi rekel, šteple, sosed, sva, dej, da oš kruh, ne, veš. Nač tazga, v enem momentu sem imel tako, veš, 3 pečice, one, ki jih imamo doma, veš, ugradne, tako eno na drugi, ja, veš. Če doma ste imeli toliko že pečic. Ja, jaz sem jih kar kupil, veš, kot Facebook marketa, ne, ampak, pač se, se je bilo ok, sam pač, ja, ni bilo tolih to, no. Tako sem začel, pa sem pa kar eno gajbico naredil, pa vrgu na kolo, a veš, pa sem pa kar dostavljal tam malo folka, pa tako. Nice. Pa, tako čez hudo, ampak s tem, da moraš skalati, no, pa če hočeš to, tako, ko se zagre narest, pa da lahko pol prodajaš dejansko, pač se tega ne moreš jeti. Tako da sem pa rekel, ok, kaj bi, in smo enkrat čist tako randomli prekusili en sestra, tako, pa dej, ti moraš nekaj svojega, ker sem jaz skozi govoril, ja, jaz res ne bi šel delati, skozi sem tam joko, a veš, ne bi šel delati nikomu, a veš, pa tako, ne, tam sem se cmeril. In pa rekla, pa dej, pet, sem, najd si nek prostor, ne, no, ona gre na Facebook market, bum, prva stvar, ta prostor, in mi tako, jaz sem šel takoj drug ten se ta prostor pogledati in tako. Hudo. Ta prostor je bil tam na Plemljevi, ne, pa tako lep, sicer tako sam 25 kvadratov, mogoče malo manj, 22 pa pol. Ja, mogoče, ne, ti si bil tam, ne? Ja, pol. Ti si bil tam, pol sicer. Na after partiju. Ja, v bistvu. Na after partiju. After partija. Pač. Pa ampak je bilo tako lepo, noter so bila že ne, 2 pulta, veš, ko mi ni bilo treba tega kupiti. Ker tako bodmo iskreni, ker štartaš pa 21, nimaš nič denarja, dej, no, come on. Ok, lahko imaš nekaj našparen, ampak ne boš imel pa ful. Ja. Tako da jaz sem takrat edini vložek, ki je bil in to, kakor smo imeli,
sem to, da sem kupil eno pečico, ki je delala in to je bilo unih Jurija pa pol, ki sem dol. Aha, ampak to so specialne pečice. Ja, pač, neke velike, neka taka velika, kada šla, nešta velik plat noter, okay. Rečen. Ampak takrat sem imel lih to gnarja in sem kupil to pečico in to v bistvu to, kar sem rabil, tam je bil že en hladilnik, tako da sem pol nekaj poflikal s tem. Mhm, okay. Tako da to je bil moj startup, unih Jurija pa pol. Sicer ful za takrat zame, mislim tako, ko sem imel sam to, veš. Zanimljeno, pa rekel, da bi mogel tako 10 jurjev. Ja, jaz bi si predstavljal, da je ful. Ja, če bi hotel, mislim, tukaj malo prostor je odnesel, veš, ker so bili že neki pulti not pa tako. Uh-huh. Sicer lahko tudi sam. Ja, ker je prostor že bil malo prilagojen. Ja, veš, en je bil prej že noter, ki je delal neke torte. Ampak pač se, sta bila one dva pulta not, pa mi ni bilo treba tega, veš, pa ena indukcija je bila, pa ni bilo treba tega, pa hladilnik. A veš, pa ti super. Pol malo odnese, veš. Nekaj pa ja, če bi hotel vse sam, bi po mojem mogel, da te ne, jaz mislim, da ene tri sicer. Če bi res pol si vse sam naredil. Ja, ane, in pulte in take stvari. Tako da je to veliko odnesel in zame je bilo takrat to ful, ko sem dobil, je pol krtko, veš, za nekaj, kaj tak smoh nisem imel pojma, bo to delovalo, ali ne, veš, ker nekaj sem jolo in takrat je bila direkt korona, veš. Največja, ja, veš, vse je bilo zaprt. Ampak ja, takrat sem jaz pa vse en štart odprem to podjetje in vse te uradne stvari, ki so itak največji cancer možen, pač odprem in je bila COVID, ne, in, ampak ti se bo zame ful dobro, ne, jaz sem se takrat spomnil, pa daj, gremo na te dostave, pa to folk itak, kaj, on ne more, bom je šel do njih, ne, vse takrat, ko sem doma pekel, sem šel tudi do folka, bom zdaj to nadaljeval, ne, in, sem takrat pol pač začel to dostavljati in tako in je bilo ful, ne, in smo v bistvu samo tega živeli. A daj nehi, bolano. Naredil sem svojo spletno stran, sicer pač no judge programer, ampak... Ampak si jo sam skodiral? Sam, ne, čist sam, no, pač imel sem ta WordPress, ne, ja, ja, porabil, dober, pak ja. Sem, in sam, pak sem bil ful zadovoljen, ne, naredil sem prav celo trgovino in naročanje in kjer dneve lahko naročaš in tako je bila v bistvu ful dobro za prvo stran. Svaka čast. Ker pol smo jo podrali in zdaj nijemo. Kar je ful slabši, ampak ok, pač saj nekaj bi mogli, zdaj bomo probali nekaj narediti svet. Poznam ampak kolega, ja, tako, ki dela spletno ja, strani. Ne, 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 se, jaz mislim, da tudi enega poznam, bom rekel se. Zdaj, se ima cajt. Jaz tudi enega poznam, sam okay. Nima cajta. A ja. Yes. Ok, se ne vem pač, ja, mogoče nima cajta. Lepo. Žal, žal. Nima cajta za, še za svoje stvari. Ok, fair. Že zdaj med podcastom. Da bi ti med podcastom podcast monteril. Zdaj, ja. To bi mogel. Efficiency. Da bi bil toliko cajt moto, da bi mogel drugih podcast v mes monterati, dela na kolegi. Poslušaš drugega in delaš in pa se še pogovarjaš. To bi mogel slevo, ne. Se dejansko bom med tabo pa naslednjim gostom bom pa dejansko monteril. Dejansko, da vidiš, ja. Cool, govoril si lih o tem, da si imel ta vložek Jurija 500, pa da si vozil okol, pol pa kaj se zgodil. Je pa pač, no in to smo furali, ful cajten, je bilo ful dober in tako, je čist laufal in pol takrat en random dan, novembra, mislim konc novembra, no, ne, dobim jaz klic od svoje tašče zjutraj, tako vstanem, tako čist kvaj zdaj, ne, in tako ona, mislim, moja žena se jav, ne, in tako, ej, Klema, ne, Plemljeva gori, ne, in jaz kot kva gori, ne, oh sem, my God. Kva, ne, in potem sem si tako v glavi mislil, veš, ko, ma ja, pač nekaj tam gori, a veš, se tam vedno nekaj gorel, pač bo že pogasila, ne, pač ne more biti tak ogen, da pač ne bojo pogasila, ne, pač ne bojo pogasila. Lahko je. Ja, ja, lahko je, ne, veš, ja, pač. In pol tako, ona začne gledati slike in sem tako, oh, shit. Še tako, vsaka slika je bila tako bolj beta, veš. Oh, no. No in pol, pač ja, sem bila tako, ok, da jaz se hit oblečem in sva se usedla v avto in sva se odpeljala tja. In tako je bilo vse zaprt, ne, pa policaj je posod, ampak so naj spustili naprej, ker smo bili te, ki smo imeli tam prostore, smo lahko šli saj tam do onega križišča, ki je pred. No, tako da pač, in pol jaz ti izgledam, ti se vse kadine, vse je bilo šit. Oh, kira mora, človek. Yeah. Sva si ne predstavljam, ono, da... Tako je bilo, no... It was nice. Mislim tako iz gasilskega stila. Iz gasilskega, no, ful dobro, vse vem. Ker tako, vedno, gasilci so vedno tako nahajpani, ker se nekaj dogaja, veš, ker lahko. Mislim, bil je lep ogen, ampak dobro,
Pa lej, vse take gasilce rabimo. Kdo bi hotel gasilce, ki bi rekel, ah, grozen, kaj še noga. Mi hočemo gasilce, ki pridejo pa rečejo, hudo, gremo gasit. Gremo gasit. Ja, ja, itak, a ne. Si predstavljaš, da bi bili tako, ma ne, daj pusti. To je pa res, gremo. Ja, to pa res premal gori, daj mu pusti če ja. Ure, pa nazaj pridete. Da, res za gori, ne. Ma ja. Ja, gut, v glavnem in ti je takrat pogorel in... Ma ja, takrat je bolj pogorel. A si bil tako, ok, jaz sem zaključil s pekarno, ali si bil tako, tako isti moment unokje na plec? Takoj, ko sem tja pršel, sem bil tako, kam pa zdaj? Nice. Tako, takoj sem nekaj začel razmišljati, kam pa zdaj, pa pa smo nekaj objavili na Insta, pa tako bla, bla. A si karkoli rešil iz te svoje prejšnje pekarno? Ne, ne, ampak je bil pa en tam moj kolega, no. Lih po hasapu ne bi bilo, ne, če bi vam vzel karkoli. Ja, ja. Veš, sam pulti so cool, ne, veš, to, ja, to je bil ja, Inux, ne, pa to, ampak no, pa nismo mogli smog do tega prijeti in so vse sam zrušili pod pelara, veš, ja, ja, ja. Pa škoda, ne. Ampak je bil pa en moj kolega, je bil pa lih takrat poveljnik gasilcev. Kjerih? Je še. Je še? Ja, se spomneš, ne. No, takrat je vodil. Medno naprej. Ja, ja, ja. No, ok. Do snebe. Kaj je tam naprej? Stanišče. No, tam, no. In je pač me tako malo klico, veš, tako, ej, le, tukaj zdaj mi sem to gori, že sem tako malo me obveščal, veš, kako, kaj, vse en sem si v glavi pa prepričval, a veš, vse mogoče bo pa kaj ostala, veš, pa bomo pol rešili, mm-hmm. Zato tudi pol, ki so rekli, ok, pač zgorili, ne, ok, to je to, sem rekel, ok, da grem pogledat, a veš, sem tako, da se ti prepričaš, pa da zaključaš to zgodbo in greš pol lahko naprej. Pokopati v bistvu svoje pekarno. Ja, greš pokopati in sem šel po ulmu zidenemu delu, če se spomneš, ti, ki si bil tam. In sem sam tako, tlele sem stal kar ta vrata in gledam tja v prostor, sem rekel, ok, pač, una cela stran je kar visela in tako noter dunga. Podrte, sem bil tako, ok, streha je bila not vsuta, veš, sem bil, ok, tle načni, ok, tle delati. No. Tako da jaz tam sem pol tako malo zaključil, ne, to zgodbo s tem prostorom, je pa res, da smo takrat že avtomatsko dobili ful enega odziva na Instagramu in tako, Facebooku in to. Se je ful folka odzval, ne, tako, veš, klen se bo, če kje rabeš, veš, povej, ne, ono tri četrt. Tako da je bilo ful lepo, no, in pa so še začeli zbirati neke prostovoljne prispevke, samo čisto randomly, veš. In pol jaz kot nek mlad podjetnik, ki si želi nekaj ustvariti, sem si v glavi začel govoriti, veš, ok, če bo pa, ne vem, 1000 evrov, kar veliko, veš, sem nova pečica kupil, ne, yeah. Pa nek nov prostor najel, pa mže, ne, mm-hmm. A če bo dva, bo ful dobro, ko bom pač res lahko, ne vem, kupil si pečico, pa en hladilnik, no, to bo super, ne, res, ja, tako, in tako sem zdaj, to sem tako, veš, če bo tri, bo že uno, wow, veš, mm-hmm. Mislim, to, mislim, pač, folk, kren folk zbirati nar za nekoga, ki ga dejansko ne pozna, ne, mm-hmm. Kakšen je ta feeling tako, ki je folk dobro delan do tebe? A si revček? Mislim, ne, mislim, ful dobro, mislim, tako res sem, ful sem hvaležen, jaz vsakič, ki me nekdo vpraša, ne, tako, ta pekarna, ki se zdaj odprl, ne, tako, ja, smo jo odprli, uh-huh. Ker brez ljudi te pekarne jaz ne mogu odpreti, ni šans, ško bi smo narej vložili to zdaj noter. In pač no way, da to odpreš, ker tako, ne. Tako da brez njih ne bi bilo in tudi, ko smo imeli otvoritev, smo res povabili čisto vse, ko smo jih poznali. Ne? Mm-hmm. In takrat no. To, pol, ko smo začeli, pomek pa kliče ena gospa in tako reče, veš, Klemen, mi bi ti pa nakazali prvi del dobrodelno, samo moramo v dveh delih nakazati, ne? Ker je pač malo več se nabrali. Ne? In potem sem si jaz rekel, super, če bo pa tako res štiri, a veš, to bo pa res vrhunsko, mislim, to si pač sok ne znaš predstavljati. Ne? No in pol ona meni napiše, mail, ja, veš, Klemen, smo zbrali 25 000 evrov, moramo ti nekaj, jaz sem, kakšni 25 000 evrov. Sam zapil ta cash. Mislim, ja, veš, sam pa na črno. Veš, on pol, ki nima res razmišljanje, on ga realnih stika z realnost, je polno mislil, da je 25 jure, da lahko čez live prišli. Pust v službo. Grem v Kolumbijo, pa tam zapravo, tam sem pa milijonar. Pust vse, pust vse, ono, živel na veliki nogi. Šel si kupiti avto, no, za 13 jurjev, kaj vseh jaz imam še 12. Ja, to 12, je dosti. Kaj, jaz imam še 12. Še pol model, še pol mi je ostal. Okay, so, hudo, ja. Hudo, koliko noro. Zato me je čist presenitelj takrat, no, takrat sem bil tako, ok, kaj pa zdaj, mislim, zdaj pa res moram nekaj narediti, mislim, tako pač ne moraš folka kar pustiti. Mm-hmm. Malo sem si sicer rekel, ok, ja, grem nekam delati, pa še malo prišparam, pa res nekaj orenk odprem.
sam nisem bil jaz tak, mislim, tako jaz sem bil tak, da grem sklavo čez zid, tako da pač sem šel. No ja, tako smo pač to zbrali, ne bilo itak čist, mislim, wild. In potem sem začel takoj gledati za prostore in pa me je tudi en, tukaj, ker sem zdaj, me je kontaktiral on, da je pa videl v časopisu, v novicah, mislim, da, ali kje smo bili. In da ima tam en prostor, pa če bi prišel pogledati in potem sem prišel pogledati in to bi bil res giant, kaj greš enkrat iz 22 kvadratov na 8, 118 kvadratov, je tako priještjeno disko, veš, kjer prostor, ne. Yeah. In ful mi je bilo všeč tam, sam je bil čist go prostor, nič ni bilo noter, sem pač sem kocka. In sem rekel, oh, to pismo, če, mislim, če moramo to še urediti, a veš, pa stene, začetni pa voda, pa elektrika, pa prezračevanje, pa to, ško to skoštavim, sem pač, to je nerealno. Sem rekel, to je malo tako vsem, jaz sem takrat malo se omaknil iz te ponudbe, sem rekel tako, da ne bi čist, pa me je on še enkrat klical, no, pa je rekel, dej, Klejan, dej, ti bom jaz pomagal, ne, tako, deva nekaj, le, bom jaz to uredil, pa ti pol tista, ne. In tako se je v bistvu še to rešil, v bistvu je on uredil tako stene, elektriko, štrom, pač nora. Vse. Tri fazne priključke, vem, ja, da pekarne tako, repte. Tako, tri fazne priključke, ki so ful dragi for some reason, ampak ok, nisem vedel, da so tako dragi, tako da 300 evrov je ena una shit stvar. Ampak ja. Čitno ni shit stvar, če 300 evrov. Nisem, ja, pač. Ne, sej, ampak ja, zastopim. Pač, in tako da je on pol uredil en del, mi drug del, v smislu, mi smo pol v zadnji pač uredili ta pekarski, slaščarski del. Kuhno. Kako rečete temu? Pekarna, ne? Bo mi rečemo ponovati, ker ne vem, ali slaščarna ali pa pekarna. Večinoma slaščarna, ker naš velik del je vse en slaščarski del. Pekarna, kar se tiče kruha, mislim, roglički spadajo v boje, no, tako da ne, ne, pač kruha imamo res tako za jeleno. Jeleno kruh. Pa sosedov, to je kar od Merkatorja kruhe prodajaš. To fulkrat sem rekel, sem se zaprkal, ko imajo v spodi je pečak in folk ful tja hod kupovat, ne, in pač so ful navdušeni na tem. In pač sem se jaz fulkrat zaprkal, da moram kupiti pri njih, a veš, une zmrznene, a veš, narednik, pa jaz dam peč, lepo une rogličke, a veš, in pa sam zjutri jih pač prodajam, ja, za unih 80 centov, itak dobiš še vedno pa moje 300 euro marže, ki je un rogličak itak iz plastike, ne. Ampak, mislim, ni, no, da ne bom koga užalil, no, ampak pač, tako mi rečemo v hecu. Tako mi rečemo v teh pravih pekarnah, ne. Kdaj delate, a danes vaša pekarna dela, ne? Ne, danes ne, soboto pa nedeljo smo zaprti, tako da tudi ful dober delovni. Ne, malo je smešen, ker smo v industrijski coni. In se prilagajate temu, kdaj je ful. Ja, in ta industrijska cona pač laufa med tednom, pač tam med vikendom ni nobenga, čist nobenga. In smo parkrat probali biti v soboto odprti, tako da smo malo probali, ne. Pa ni, res je odvisen od folka, ki se tja prepele. Ampak to ni za vsak vikend, pač ne bo se vsak vikend nekdo tja furo, tako da smo mogoče razmišljali, da bi bili saj enkrat na mesec odprti, a veš, kot da si splaniraš, ne, a veš, aha, 15-ga pa je odprt, ne, pa pol imaš mogoče malo več ljudi, no. Ampak ja, skos nekaj iščemo, ne, tako da, ja, tako da smo pol uredili vas prostor, tako, nekak namerati ali pač urediti vse, ker je bilo res ful enega dela, pač jaz si nisem mislil, da so lahko vse stvari tako drage, ampak pa, mi smo še pred inflacijo lih naročili en kamion. Moke, iz Kolumbije. Ne, pač, ne, iz Kolumbije svet. Skos. To smo že prej, da smo lahko končali. Da smo končali, ok. Pač. Ker skos. Nemo varjeta, veš. Ja. Kaj? Ne, sej. Kao sem donacije zbral, ja, za novo pekarno. Mislim, to sem sad dubu, pač pošilko iz Kolumbije. Donacijo iz Kolumbije. Se skos zaprkavam. Kao je ena kolumbijska firma. Pač. Me ful podprla. Kao oni tam proizvajajo nekaj iz listov, se mi zdi, da čaj. Pa vse domače, kao. Vse domače, vse je homemade. Ampak te pa ful, ta čaj te ful na hajpa. Pa ful lahko delaš, ful lahko pečeš. Skos lahko delaš. Ok, glede tega me še zdaj zanima, koliko stane kilo kruha pa
pa je imeti svojo neko butično pekarno napram neki veliki industriji, kjer speče 70 ton kruha na dan. Yeah. Kako lahko kontreraš, bom rekel, plastičnem kruhu? Ja, kruhu. Lepo je. Všeč mi je ta izraz. Mi smo to poimenovali, sicer je to tako interna fora, ki pač nočemo zdaj ni več interna. Ampak ja, ne. Pač, mislim, vse res, pač ta kruh, ki ga kupujemo, pač je, je dejstvo, da je, je masovka in je pač ful, ful velike naren in imaš ful enih stvari noter, ki ni samo pač pri nas, ki ti lahko dam recept, boš videl noter, je samo v kruhu, je samo sol, moka, moka pa voda. Sam to. Ne kvasa, ne, ne, ne vem, kakšnih stabilizatorjev, nič drugega. Mm-hmm. In pač je, mislim, in je ful boljš. Pač, problem je, da je tako, ne, pač mi... Včasih smo, zapadli smo v tak krog zdaj, da pač full easy v trgovini dobiš vse in mali kvaliteta šla tako pač na, na strano, okay? Uh-huh. Pač ni veliko ljudi, ki daje na kvaliteto. Čist fair, lej, tudi jaz, jaz daj rajš kupam kaj v trgovini, kakor da sam naredim, rajš, ki se mi ne da. Uh-huh. Ampak tako, pač vse pa malo lahko gledaš, no, kva dajo noter, no, tako. Uh-huh. In to je prej, ko smo se pogovarjali čisto na začetku, vse sestavine, ne. Zdaj dobiti kvalitetne sestavine je pri nas ful težko in uh-huh. se mi še vedno s tem borimo in pač res iz vseh božjih koncev dobivamo stvari. Iz Savinjske poznam eno, en mlin, ki ima dobro moko. A ja, no. Kaj je en komik, da je Nikovic? Aha, ne, pa Buši, ja. Buši. Ja, Buši, on ja. Je mlinar, ja, ba, ba, mislim, tako folk ful govori, da ima dobro moko, ja. Wow, ok, ja to moramo probati, no bomo si izmenjali kontakt, bomo ker kontakt. Mi še moko še vedno iščemo, nijemo še vedno. Je pa še ena moka, tudumc. Iz Kolumbije. Sam dopolnu stav. Ne, cool. Mislim, tako, ne. Aha, pač, se pravi, res težko dobiti sestavine, pač cool. Ja, ma skos, pa tako, imaš, až, pri nas imaš pač neke dobavitelje, pravim, da smo mejhni smo in ne dobivaš veliko stvari. A se vi imate za butično pekarno? Ja, mi se imamo za butično, mi naredimo ful malo. Stvari. Ampak ali butična to pomeni, da je dobro pa drago, ali butična pomeni, da sam mal pa... Jaz mislim, da je meja obojega, no. Bač imaš mal, kar imaš na folko gremljene živce prineska, kdaj pridejo, ne vem, ob 11-ih ali pa pač ob 10-ih, ker imamo res ful velik naval in nam vse poberajo in pač zmanjka in pač ni več. Uh-huh. Ampak tako je, pač mi napečemo neko količino in... Pač, ko zmanjka, zmanjka. Ampak folk se ne more tega navajati, veš, kad ti pač greš v trgovino, imaš skos vse, a ne. Tako kot on vic, ko zajček prije v trgovino, pa reče, imate 100 kil kruha, pa reče, ne. Pa pol še enkrat, naslednji dan prije zajčeka, imate 100 kil kruha, pa ne, a ne. Pol to dela en teden, to, veš, kjer je jaz najbolj glup. In, in pol tako ta zajček pride v trgovino, ne vem, če 14 dni, tako, imate 100 kil kruha. In tako pek reče, mamo, ja. In tako pol zajček, no to bo te pa težko prodali. Težko prodali, ja. Kren joke pač. Pač sam tako je. Ampak je pa najbolj tako tematski joke za danes. Ja, perfect je bil. Pa, pa drugače je to dost res, ne. Tako, če boš folk poslušal, ki ti reče, a veš to, pa uno bi imel, ne. Jaz sem, a veš, folk, ki sem začenil, sem imel tako, ja bom imel, ne vem, un kruh imel, pa un kruh, a veš, kaj bo folk to imel. Pa ne vem, ajdov z orehi, pa unga z orehi, pa unga, ne. Pač to... En ti bo to kupil, ti boš pa 10 naredil. Uh-huh. Boš imel zgubo. Uh-huh. Pač ne, za unga enega se mi pač žal ne splača. Uh-huh. In pač mi naredimo 3 različne recimo, bel, pol bel, pa bagete in to je to. Ampak folk je ful navdušen na tem in to kupuje in sam to kupuje in če pač pride in mu rečemo, ne vem, nijemo več belga, gre. Uh-huh. Ampak, mislim, ali pa vzajem pač pol belga. Ampak nimam tko, več belga. Pač. Da smo te pa dobili. Skos. Skos. Tak mu fokus. Kako sprano, ok, dobro. Pač. Po tem podcastu bomo naredili test za droge in javno objavili yeah, rezultate, okay. Da ne bo mi kdo ideje. Ja, tako, da ne bo kdo, jo, te sam res, sam, ja, sam smučajo. Vse je redu. Pač. Tako da, imamo skozi boj s sestavinami, tako, skozi jih iščemo, sicer imamo, pač problem, da mi smo pa hkrati malo norci, kar se tiče sestavin, ful drage kupujemo in pol je tako malo, veš, ne, sem, ne dvigujemo lih cen, ker se mi ne zdi fair 7 evrov za neko stvar, pa 7,90, ker to je samo izključno to, da pač zdaj lahko to dajo ceno. In
Poje tako malo, veš, recimo, mi smo včasih smo kupovali, takrat, ko sem bil še na Plimlju, bi bila kilo čokolade, recimo, 11 evrov, veš, ali pa 10, ene res dobre, res firma, svetovna firma. Milka. Milka, ne, že Oreo. ampak, pač, zdaj pa 20, ne, veš, to je ful razlika, veš. In se pa skozi tem malo zafrkamo, pa maslo iz kje maslo, ne, pa ono, pa tret, pa moka iz tam, pa sem tako, no, tako da se skozi malo lovimo, ampak dobro, pač prilagajamo, pa še tako pač, mi smo res norci, da vse delamo sami in 100% ne paste in... Ne, no. Še spet, a veš, sam čakam. Predator. Cel tvoj fokus, sam še na tem, uno, sploh ne iščeš več vprašanja. Zdaj bo prav razmišljal, kaj rečem. Ne, sorry. Pa kaj si hodil? Ja, pač pasta kokainska, veš, kaj je naredil, kokainska pasta. Ne veš, kako kokain naredil. Ja, najprej... A ja, aha, predem. Najprej vas bencinom, kako je to? Sva se nikom... Ne, če gledaš narko, se zveš, kako se ja, gleda. No, ampak ja, ampak ta prvo v bistvu dajo liste, pa jih pohodijo, ne, da, ja, pa v bistvu bencin, pa nekaj še vse mešajo in potem listi spustijo. Beton. Ja, kaj? Ani, cement. Tako. In potem to v bistvu narediš tako kokainsko pasto in potem to skup zbijajo, pa posušijo in potem to dajo v bokse in potem to tako. Potem pride tudi do klemna. Pač moram reči, da bencin pa v bistvu bencin pa... Pač kaj vse šmeriš, če šmeriš. Pač mislim tako, pač, kaj ljudje, pač kakšna kemija, to je v bistvu molekularne kukinje. Ja, to je, ja. Še tako je, a veš, naravno, neki v enem habitatu, neki so tam zaprti noter. Ja, ker v bistvu kokainske liste so v bistvu oni v štartu pač večer. To je the thing tam, ne? Pa so oni verjetno bili tako fakt, to mora bolj zabit. Pa so šli do moja koka, ko izvajati, I guess. Ker sem čaj, pa jaz se daj iz koka narediti. Ma se tam malo ful tega, se tam prodajajo vrečke koka lifa, ki ga lahko kupeš. Ja, tako. Pa pol pač to nižvečijo kar tako, ne. Ja. Pa sam ne vem pa, to po moji ni ilegalno, da bi Slovenija dobil koka lif, pa mislim, kokin list pač. Ej, ne vem. Ker vem, da tudi tobak žvečijo, ne, pač sej to, v Indiji se pa tobak ful žvečijo. Ja, ne, ampak sej ni to prepovedana droga, substanca, tako debata pač. Ne vem, no, se nima vezo. Glavno, Kleman ima svoje pekarno. Sam tudi smo radi gledamo narkose, pač tako je. Yeah. Ja, enajst ur pa pol delaš na dan, ne? Ja, tam si rekel, od šestih do pol petih. Odvisno, kako je delal. Recimo, od decembra smo pač skozi jokali in smo skozi umirali. A je to zato slučajno, da ti po 12 urah ne pripada ta dolga malca? Kao sam sebe umiju. Ja, veš. Bom delo 11 ur pa pol. Skuse z delodajalcem kregamo, veš. Ja. Dej nam malco, dej nam frejo, veš. Sam delodajalc sploh ne... Ne šljivi. Sam res, ja. Sam tam v pisarni svoji neki zelo na glas diha. Ja, pa sam z bičem, pa takoj, kaj ne delaš. Kočiš, veš, sam delaš. Ne, kaj pa tako, glede na to, da si sama, ne, oziroma ste s friendom, kako pa zgleda, kaj greš na dopust? Tako je, da zdaj je bilo malo smešeno, tako... Zaradi dopusta zaprto na vratih pa gas. Ja, tako. Pač damo, mislim, tako si probava, ful si težko vzameva dejansko frej, zato je, ker če enega ni, mora biti neka količina stvari narejenih, da lahko pol ti v bistvu en ten, ki mi imamo in kavarno in v zadi delaš. In če sem recimo jaz sam, če ni mojega kolega, moram imeti v zadi vse narejen, v smislu, imam vse sladice pripravljene, pa tako, ok, kruh že narediš, ni problem, ampak tako, ker drugače ti pa tako strežeš in nimaš časa dejansko delati v zadi. In to gre, tako en teden lahko tako zdržiš, ampak načeloma, kar si probal vzeti tako, ok, polet, da je vam med zaprt, le kolektivni dopust, en teden vsaj, da se res počiješ, pa probamo flikati s takimi dnevi, ki so recimo... Lani maja so ful dobro prišli, kaj je bilo, ne vem, da je, bili smo frej v četrtek ali nekaj, ali v sredo ali nekaj tako in pa smo vzela dva dneva frej, a veš, smo pač zaprli, pa je bilo pa še, ne vem, ponedeljek, torek frej ali nekaj, tam smo bili cel teden doma, pač mislim tako. Ker se pa moraš malo frej vzeti, no, malo je tudi to mentality zdaj, pač eni skos, a veš, so skos v elementu, dej moram delati, moraš si pa tudi frej vzeti, ker sam... Za tvoj mental health se gre, da pač se strinjam, da sem videl, da je to nujno. Isto, sem videl to. Pa zdaj začeti svojo travmo govoriti, kako si pregoril, pa kar jokat, kle, ne bom.
Kot gasilcu, kot gasilcu cool. Javni upravi, mislim, da nisi pregoril. Sem pa kot umetnik v privatnem sektorju. A ja? Ja. Se ti je zgodilo? Ja, se mi je. Ne, se ja, pa se se hitro zgodi, ne? Mislim, tako, veš. Ne, pa hotel sem jih to reči, pač, da se moraš res prej vzeti. Pač, ja, ker to, da skozi delaš, te čist ubije. Pač. Ja. In danes je pa itak po social media, ja, ne, wake up, get to the job. Ja, in ja, podobno, ja, kar nekim, sam ne, delaš, pač, 20 deli, kar ti paše, pa zaradi mene, če ti paše gledat narkose cel dan, ja, pač gledat narkose. To, ja. Če ti paše, ne vem, ležat na tleh, pač leš na tleh. Tako, pač poslušte se ljudje, veš? Ja. Nek motivator. Ne, ej, veš, kaj sem hotel še vprašati, kje sploh je ta pekarna točno? Zdaj se nahajamo v industrijski coni Trzin. Sicer smo tako čist na vrh cone, no, in je tako, da nas najdeš tako malo, okej, okay, kje sem? Okay. Ampak smo res čist na koncu cone, no. Kaj pa opišejo v Google brskalnik, da vas najdejo? Sledaš Čarna Klemen, pol najdeš. To je naj... najlažji, po mojem. In če ste tok na konci industrijske cone, kako pa, iz kje pa pol tvoje stranke? Kje ste pol začeli? Joj, neko. Dobro smo mi. Iz kje? A ja, iz kje? Ja, ne. Ja. Čist na hajpan donc, kao Klemen odličen Rogliček je bil prej. Kako, iz kje tvoje stranke pridejo? A pač so to ljudje, ki vejo zate ali so, ki tam delajo? Pač, ful je različno. Mi ful stvari, mislim pač, mi res, mi toliko stvari delamo, da je kdaj malo preveč, no, tako malo se moš utomiti. Ampak res delamo še in sladice in kruh in zajtrke in pice imamo zdaj in, ja, wow. In evente imamo in delavnice imamo in torte in poročne torte, pač to se delamo in catering, veš pač. Ampak ja, pač moraš imeti čim več inkamo, da pač lahko pokriješ. Najemnina je vse zelo draga, tako da kajčeš. Itak, ja. Najemnina pa ne ve, kaj je inflacija. Mislim, ne. Dobro ve, kaj je inflacija. Ja, ja, pač ona gre gor, nima veze, kaj si ti. Tako da, ne, mi imamo večinoma strank neki pač iz cone, čist neka lepa količina. Velik je pa v bistvu takih, ki se pripeljajo tja, ki nas poznajo. Ker mi pač všeč in se pač perfurajo in vzamejo stvari in to. In to je ful, se mi zdi, to je ena na boljših stvari. Ja, itak. Cenijo kvaliteta. Ma ja, pa sam tako. Ja. Kaj pa tvoj najljubši kruh? Kjer je tvoj najljubši kruh? Ker prihajamo namreč proti koncu. Oh, res, po timingu gledal. Pa smo res, ja. Smo ful, sej kul. Ne. Jaz bi se še ful lahko pogovarjal. Ja, pač eno uro pač. Ja. Lahko okay. Pač naredi, ja, ne moramo. Pa ne, sej dajmo, kar se držati, ene ure, ki moš ti zmontirati. Je to zame, pol tudi, ja. Torej, moj najljubši kruh. Za najno produkcijo. Ja, tako. Kaj je mava. Sorry, ki prekinjam. Ja, spet. Ja, najljubši kruh, po moje tak, ki ga imamo vedno, je ta polbel varianta. To, tako, mislim, to, pač ne vem, meni je ta res najboljši, ful ima lep okus, ne vem, to sem navajen, tam je všeč, ne vem, tako, pa še pa tudi kakšna dobra bageta, veš, malo ima suhe salamce zraven, pa kruha, kaj veš, Ampak, ali kaj pa vse te neke donske, so te kruh z drožmi, ne vem, kakšen kruh iz ne vem čemu sem, a je to marketing, a je to res toliko boljši, zdravejše, bolj zdravo? To imamo mi. Kruh z držmi, ne? Ja. In imamo sam to. Na druzga, ne? In je ful, mislim tako, ne? To je ta stvar, ne? Da včasih so delali drugače samo s tem, ne? Sam, ko je prišla ta industrija, ne? So aha, kvasa ni bilo včasih. Je zato, da, veš, da so lahko ful naredili na ful hiter. Uh-huh. Kvas je cool, deli s tem, le, v eni uri lahko doma narediš ful dober kruh, pa ne rabiš se z njem neč ukvarjati. Deli s tem, cool. Pač z družmi so pa delali, mislim, ne vem, naša babija, veš, ko so imeli one take velike lesene mize. Kaj sploh so droži, droži, drožke, droži? Droži so sam kdo so to? Kvasovke, ki so skozi, tleso, okoli nas, pač so kvasovke. Pač, ne? Meni je neprijetno biti upol kvasov. Ja, nisem navajen kvasovk. Pač ful jih je, že tle okoli jih je ful in ti lahko tle daš moko pa vodo skupaj in če boš pustil to ene 7 dni, bo začel fermentirati, to je fermentacija. Aha. In pač, tako imamo mi imamo že neke, ki jih imamo že ful cajta in jih pač sam uhranjamo. Kako se reče drož? Droži. Droži. To jih se pa en drož.
7 drožev, 2 droža. S kom ali s čem združem? Mislim, ne vem, če, ne vem, če pridružim. Vsi so sam neki imeno, ne? Jaz so sam kvasov, kaj pač. Ne vem, da. Ne, ampak, kaj pa angliški izraz, če slučajno veš za druže? Brož. Čakaj, je sourdough je, čakaj, kako se že reče, no? Sourdough. Dobro. Ma, ne vem. Ok, nima veze, le se. Lahko pogooglamo. Se bo, ja, Droš. Ni. Bread with droš. Nekaj da imajo, oni imajo sourdough, ne? Kako pa reče Francozi, droži? Ne, oni kako pa reče kruh, čaki? Baget. Ma, to boš baget vedno narobe droži. Rekel, ej. To boš vedno narobe rekel. Tam, oni imajo itak sam to, veš. Kaj pa Italijani? Droži. Jo. Kaj smo zašli? Pa pa Japonci pa droži. Droži. Opa. Jesus Christ. Ok, super. Fantastično. Ok, se pravi, pejte v Klemnovo pekarno v Trzino, ja, ne, da boste jedli neplastičen kruh. Tako, homemade variant. Tako. Ej, daj povej kakšno... Čaki, da bi zdaj povedal un izpod rok naših babic, saš kot neka firma. Vse je drugače, skoraj. Jaz sem svoja babi vedno gledal. Kao stare roke, mi. Lepo. Ja, drugač, je dost na temu, ja. Hudo. Je simpel. Ej, dej, veš, kaj me zanima? Glede na to, da ste neka taka malo bolj butična zadeva, kakšna je kakšna tako huda sladica, recimo, kjera je najbolj prodajena, tako, ali pa da so ljudje najbolj jo pohvalijo? Kruh družmi. O, ne. Se to me ful ljudi vpraša, ampak ful grejo roglički, ker so malo drugačni, pa tako in folk ful fan tega. Kako pa so drugačni? Mislim, pač tako, veš, vse delamo sami in je že iz štarta so... Bolj te poživijo. Drug kus, ne, in tako, veš, pa malo sladkorja v prahu, gar, veš, ne, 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 tako, ne. Pa malo drugačni delamo, no, tako niso vekune klasike, pač nijemo z mermelado, žal. Tako da, folk je najbolj užaljen, ker nijemo rogličke z mermelado. Kaj pa čokoladne? Imamo vse drugo. Masleni, čokoladni, ne, malina... Šunka sir. Malina mascarpone grejo ful. Lepa, to se sliš dobro. Zdaj sem bil, kje sem bil, v Franciji, valjda. Pač, okay. Ne vem, kje. Šunka sir v rogličku. Ja, ja, ja. Proper, shit, modelo. Pač, tato stopa. Ja, ja. Pa veš, kje v Krakovu sem jedel to. Tudi. Krakovo, nice, ok. Nice. Ja, drugač mi imamo tudi slane rogličke, tako da... Nice. Sicer imamo noter ali kakšno sandvič varjanje, ja, tako, ne, to. Ja. Ali pa ta umešana jajca pa losos. Hudo, pridem. To se sliš dober. Pridem. Jaz moram res prijati, ja. Ti ne moraš, ker nimaš avta. On še upeš, se sem da zbliz. Ja, boš pojedel prej malo. Vsi si spot posnel v matkine avto, ne? Tako, bom matkine avto. Lega, kjer poznavalc. Man, je. A pa izpit imaš? Si snemo podcast? Ja, jaz imam izpit, sej furam v podcastu. Vse so drugi vozile, veš. Jaz tudi furam v podcastu, drugač. V podcastu, ka? V video spotu. Spot, ja. Kvalitete ne dobi svoj tablete. Ja. Poglejte na YouTube. Check it out na YouTube. Tako. In Spotify-u in vseh vaših drugih najljubših platformah. Tako, ja. Tako da ja, to nekaj pa od sladic smo pa ful različni, kaj ful menamo, no, pa vse se sami spomnimo, tako da tako, ne vem, kjer je bila najboljša, ampak velik, ki gre je, ali pistacijova sladica, no, tako, to ima pistac? Folk. Kako, kaj pa je pistacijova? Dejani. Kaj pa je? Sej vem. Je rekel, da imajo ful dobavitlo, ker jih ful zaprejo. Oh my god, no. Oh my god. Kaj? Še. Pa ne tako zaprejo, no. Ne, kako pa zgleda pistacijina sladica? Ta je tako, da imaš ful, mislim, noter je 100% pistacijova pasta, taka pistacijova krema, ful je intenzivna po pistaciji, tako da če en folk, ki pač ne mara pistacije, pač jim to ni všeč, ker je preveč intens. Ampak tako recimo, tako mehna zgleda, okrogla je, tako sem... A pa to je kaj, kakor en piškot, ali kaj je to? Mislim... Ja, mislim, težko ti upišem, no, ampak ja, spod je nek tak piškotek, pa je 100% pasta, pa je taka krema pistacijeva, pol v to kremo gre noter še 100% pasta, tako da je intens, pa še gor po vrhu, pa 100% pasta, pa se pa zapre. Tako da je kar intenzivna ta, ena mojih najljubših, po moje,
ki mi je končno kolega vrnil zdaj, ja, veš, en let je ni hotel delati, je bil tako, ne bomo tega delali. Ni bil všeč, tako, kaj je bila prej. Je pa opera, je pa v bistvu kombinacija kave pa čokolade. No. Jaz sem full fan kave in mi je, mi je to res ljubo. No. Nice. Tako da, ja, je pa tako, da pri nas smo skozi nekaj drugega. No. Nikoli ni isto. Tudi folku gre tudi to na živce. Ker tako pridejo pač nekam, veš, pa tako... ja, pač ne, ne, enkrat so vzeli nek rogliček, pač zdaj ga pa nijemo. Ja, pač nijemo ga, neki noga smo naredili, ne, ampak ja, vse se navajajo. A mora imeti vsaka slašičarna tudi sladoled? Mi smo ga imeli polet, ja. Okay. Mislim, tako je, folku je ful všeč sladoled, poleti gre, ne vem, ob kavi paše, veš, ali pa tako, čist za uhladiti, tako da mi smo... A sladoled delate sami? Ja. Tudi sladoledar si v bistvu. In to je pač tudi cela znanost, da smo bili drugače, če ga hočeš delati sam, tako da to, ampak smo ga in je bil cool, sicer smo imeli sam tri okuse, štiri, tako, ampak to je to. Klemen bo delo catering za nas, ko bomo imeli prav prostor. Ja, tako je. Ja. Pa po specialu, po stand-up specialu v backstage-u. Ja, tako. Ja. Tako, ja, midva se zmenila. Ja. Cool. A zaključimo zadnjim mojim vprašanjem. No, dajmo. Ajde. Kaj je tvoj moto? Oh, kaj je moj moto? Bit malo drugačen, no, si malo upati, tako je malo izven okvirjev. Pa tako, da si želim nekaj kvalitetnega ustvariti na splošno. No. Tako nisem še zaključil tle, kjer sem zdaj. Rad bi še kaj dosegel. Je težko, ful je suffer, kdaj je res pač, to, pač toliko moraš delati in toliko je enih stroškov in vsega tega, pa noben ti zares ne pomaga, v smislu finančnih stvari, tako, ko bi rekel to, ne se, folk ti pomaga, no, ampak tako ne, država, najemnina pa to, veš, to pa vse isto, skozi ostaja in moraš pač res delati. Tako da moj drive je sam tako, ok, delamo kvalitetno, hočemo nekaj doseči še, radi bi še kike odprl, ampak počas. Na plemljivi. Počas. Na plem, v Kolumbiji. V Kolumbiji. Tam že imamo. Plantažo. Plantažo. Drožo. Dobro, vrede. Ampak ja, to je tako, no. Sam work hard, pa tako, da si želiš delati nekaj, no, kar ti je všeč. Tako, pač. Uživaj v tem, kar pošli. Se misli, da je pol ful lažje. Ja, ja, ja. Lepo. Tako, ja, ja. Lepa. Pa zdaj si tudi hčerko dobo, ne? Ja, ja. Wow. Čestitke, stari. Tega smo nisem vedel. Čist noro. Zdaj je čisto novo in je ful dober, ne? Ful se imamo dober. Nice. Ful je lušna, čist tako. Pa ni, ko eni pravi, obozim ti pa svet, čist spremeni, pa obrne na glavo, manj se ne spremeni, ima isto, je, no. Vse je kakor komplicirano. Ampak tako, mi se imamo ful dober, ne? Tako da Zakon. Je res top. Tako da, ja. Zakon, bravo, šestitka. Dobro, pa hvala, en lep pozdrav tvoji hčerki, tvoji ženi, hvala, tep, hvala. Tvoji pekarni. Tako, odličkom, vsem unim kolumbicom v zadi, ki delajo na pantaži. Vsem suportu, ki ga imaš družini, prijateljem, državi, Republiki Slovenije. Vsem in se Evropi. Vidimo na stand-up specialu, ne, pri nas v pekarni. Ja, yeah, ja, yeah, yeah. Na stand-up specialu bo vsak vstopu v special bo dobil en rogliček od pekarne. Yeah. In to bo special. In to bo special. Evo, to je bilo vse za danes. Stand-up bo pa tako malo. Okay. Yeah. A bo ne, ali ne bo? Stand-up bo ful dober, ko bo rogliček pojedel. Ja, sorry, zaka, bo rogliček, ja, ja. Pol pa dogajal, stari. Pol bo kar nekrat DJ ne več. Dobro, okay, hvala lepa, ker se gledal ta podcast. Benjamin, povej še nekaj, on bo pa zaključil. Ja, nač, rada vas mava. Zdaj so dobila ene par novih subscriberjev, dobrodošli, a ne? Nad subscriberi, ja. Ja, tako da lepo, lepo, da ste se prijavili in imejte se radi, tako. Wow, ful lepo. Ja. Da, imejmo se radi, ne. Ja, ja, hvala nam za povabilo. Z veseljem. Meni bo ful dobro, upam, da bomo koga nagovorili, da si kaj upa, ne, narest. Tako, tako. Tako da ja, ne. Stay tuned, ne, za next podcast, ne. Itak, tako. Itak. Ok, čau. Živjo.